Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci lokalne bistriške televizije v mesecu, ki se že skoraj poslavlja. Babje leto nam je pomahalo v slovo, kar pa še ne pomeni, da se poslavljajo lepi, čeprav malo manj topli dnevi. Zadnjo tretjino oktobra je zaznamovalo kar nekaj odmevnih dogodkov, med njimi tudi predsedniške volitve, pa seje občinskega sveta. Razstavljali so upokojenci, s pohodom smo počastili obletnico smrti Josipa Vošnjaka, politika, zdravnika in pisatelja, ki je zadnje leta svojega življenja preživel v Visolah nad Slovensko Bistrico. Svoje delo so predstavili zgornjebistriški gasilci, zvrstilo pa se je še nekaj drugih dogodkov. Nekaj tega smo uvrstili tudi v informativno oddajo tega tedna. Prijazno vabljeni k ogledu. V Slovenski Bistrici je potekalo srečanje evropskih partnerjev na temo Evropska mreža za kohezijo in solidarnost podeželja. Občinski svetniki med ostalimi točkami dnevnega reda sprejeli odlok o občinskem proračunu za naslednje leto. Slovenjebistriški upokojenci razstavljajo svoje umetnine pod naslovom Slovensko-bistriško nekoč in danes. Prostovoljno gasilsko društvo Zgornja Bistrica ob dnevu odprtih vrat prikazalo opremo in dejavnosti, ki jih člani opravljajo ob različnih dogodkih. Na dan 116. obletnice smrti Josipa Vošnjaka, pisatelja, politika in zdravnika, ki je zadnje leta preživel v Visolah pod Pohorjem, četrtič izvedli pohod po visolskih gričih. Na nedeljskih volitvah za predsednika države v volilnem okraju Slovenska Bistrica nekaj manj kot 42-odstotna volilna udeležba. V rubriko Lokalne novice smo uvrstili pisano paleto dogodkov preteklega tedna. V Slovenski Bistrici so od 18. do 20. oktobra gostili prvo srečanje partnerjev mednarodnega projekta Ensure oziroma Evropska mreža za kohezijo in solidarnost na podeželju. Razvojno-informacijski center Slovenska Bistrica je letos evropska sredstva za projekt pridobil v okviru programa Evropa za državljane. Gre že za 13. projekt, ki ga v Slovenski Bistrici s pomočjo evropskega denarja uresničujejo v tem programskem obdobju kohezijske politike. Slovenjebistriški RIC je vodilni partner skupaj s 13 partnerji iz Grčije, Italije, Madžarske, Češke, Hrvaške, Romunije, Srbije, Latvije, Bolgarije, Španije, Črne gore in Poljske. Kot so organizatorji povedali na novinarski konferenci, bodo obravnavali vsakdanje teme, ki prevladujejo na podeželju. V ta namen bodo organizirali več mednarodnih dogodkov. Gostitelji so na uvodnem srečanju pripravili več informativnih in povezovalnih delavnic. Udeleženci so si ogledali tudi nekatere znamenitosti mesta Slovenska Bistrica. Projekt Ensure, ki je vreden 150 tisoč evrov, bodo izvajali do julija leta 2019. Občinski svet občine Slovenska Bistrica se je v četrtek 19. oktobra sešel na redni seji. Uvodoma je izvolil 6 elektorjev volilno telo, 4. volilne enote, za izvolitev člana državnega sveta in za kandidata za člana državnega sveta iz občine Slovenska Bistrica pa določil Milana Ozimiča. Svetniki so prvi obravnavi sprejeli odlok o občinskem proračunu za leto 2018. Seznanili so se s poročilom o polletni realizaciji proračuna za to leto in o prvi obravnavi potrdili odlok o ustanovitvi javnega zavoda za informiranje Slovenska Bistrica. Občinski svet je med drugim sprejel tudi odlok o ravnanju s komunalnimi odpadki v občini in pravilnik o sofinanciranju izgradnje malih komunalnih čistilnih naprav. Svetniki so obravnavali še nekaj premoženskih in kadrovskih zadev. V petek 20. oktobra sta krajevna skupnost Impol in Društvo upokojencev Slovenska Bistrica v prostorih krajevne skupnosti Impol v naselju Tirgot odprli razstavo pod simboličnim nazivom Slovensko-bistriško nekoč in danes. Na razstavi, ki bo odprta do 3. novembra, si je moč ogledati slike, fotografije, ročna dela ter keramičarske, pletarske in druge izdelke. V uradnem delu, pred samim odprtjem, je o Josipu Vošnjaku in razstavi spregovorila Jožica Repnik.
Tednik. V kulturnem delu programa, ki ga je povezovala Tatjana Pufič, so se predstavili učenci osnovne šole Pohorskega odreda Slovenska Bistrica. Kiara Gregorc-Planinc, Miha Pirc, Ian Pirc, Anej Fifer, Jaka Smogavec in Matic Mohorko. Razstavo sta odprla Gabriel Cintauer, predsednik Društva upokojencev Slovenska Bistrica in predsednik sveta krajevne skupnosti Impol Dušan Leskovar. Po uradnem delu in ogledu razstave so organizatorji pripravili še pogostitev za vse udeležence otvoritve. V oktobru, mesecu požarne varnosti, so gasilci PGD Zgornja Bistrica v soboto 21. oktobra izvedli dan odprtih vrat. Prikazali so opremo, s katero izvajajo svoje poslanstvo in novo vozilo, ki so ga namenoma predali v tem letu. Pester program so popestrili s prikazom maščobne eksplozije, do katere pride ob gašenju pregretega olja z vodo. Na postopke, ki se jih lahko lotite sami v okrenjega požara, zadušite ogen. Pokrovko pa samo lepo gor pokrijati. V primeru požara v vaši kuhinji je najbolje, da se pokrovka posti na posodi dve časa, da se popolnoma pokasi požar. Ali z morko v kuhinsko krpo, posime se popolnoma enako. Brez panike. Ima še nepravilni postopki, ki se nekako ne poslužujte pri požaru v domači kuhinji. Prav tako so predstavili reševanje ponesrečenca stolpa s pomočjo vrvne tehnike, nudenje prve pomoči in uporabo defibrilatorja. Svoje dejavnosti so prikazali tudi najmlajši gasilci. V soboto 21. oktobra, zadnji dan babjega poletja, so številni Slovenjebistričani in okoličani izkoristili za udeležbo na četrtem Vošnjakovem pohodu. Pridružili so se jim tudi pohodniki iz ostalih krajev Slovenije in celo sosednje Hrvaške. Skupaj se jih je zbralo okoli 100. Pot jih je vodila mimo nekdanjega Bohovega mlina, Tomazinjeve žage in Pajerjevega štoka. Pohodniki so obiskali domačije Hmelak, Pogorevc in Lerher, se podali do Kosove oziroma Lunežnikove kleti in se pred zaključkom pohoda v Vošnjakovi oziroma sedaj Pergarjevi kleti ustavili še v Turkovi kleti. Ideja za Vošnjakov pohod se je porodila v Zavodu za kulturo Slovenska Bistrica. Je porodila se ideja, ker je bila v bistvu 150. obletnica njegovega rojstva in teda je bil v bistvu samo kot ena prireditev gor, kjer je imel vinograd, se pravi tem domačini reče temu kresniku štok. Potem pa nekako smo hoteli to malo z enim pohodom, tako kot recimo imajo Jurčičev pohod pa Župančičev pohod, malo to nadgraditi in se je ta ideja prijela, tako da danes vidimo, koliko je veliko število pohodnikov. Pravzaprav se dan danes vse premalo zavedamo, kako pomemben je dr. Josip Vošnjak za Slovenijo. Ja, zelo, ker v bistvu nekako se nas učili v zgodovini, da se nekako začela ta osamosvojitev, komaj po letu 45, ni res, ne že, 19. stoletje je bila močna ideja o zjedinjeni Sloveniji in dr. Josip Vošnjak, ki je zadnje leta preživel tukaj v Vinogradu Visela, sicer je bil 9 let tudi zdravnik v Bistrici, je nekako bil med najpomembnejši politiki v 70-ih, 80-ih letih 19. stoletja in je veliko pripomogel k temu, da imamo danes tudi samostojno Slovenijo. Iz leta v leto je pravzaprav več pohodnikov, vzdušje je enkratno, torej boste nadaljevali v tej smeri. Seveda neko pač želimo, da to tudi ostane, da čim več ljudi pride na ta pohod, da se zavejo svojih korenin. Dr. Josip Vošnjak, ki ni bil rojak, ampak mi ga imamo za svojega, tudi knjižnica Bistrička se po njem imenuje, tako da bomo na tem seveda delali še naprej. Pri organizaciji je znova sodelovala tudi krajevna skupnost Impol. Zadali smo si, da bi nekako probali narediti ta pohod tradicionalni, dan se reče četrti, pa če pogledamo po skupini ljudi, ki je zadnji za nami, moram povedati, da je uspešen in pa da tudi je vse slovenske.
niso samo iz Slovenske Bistrice obiskovalcev, ampak so iz Primorske, Prekmurja, tako da nam zgleda uspeva. In domačini z veseljem pomagajo s hrano in pijačo. Zdaj ne vem, koliko ste z kadrom vzeli uspet te pohode, ki smo bili od spodaj, ampak domačini, ki so ob tem tej trasi, radi pristopijo, imajo tudi svojo promocijo, mi pa vsekakor od njih pričakujemo tisto, kar so nam danes nudili in se jim zato tudi iskreno zahvaljujemo. Pohodnikom je z veseljem vrata odprla tudi Kosova oziroma Lunežnikova klet, najstarejša klet v Visolah, saj datira v 18. stoletje. Po besedah lastnika Emila Pintariča, pohod vedno bolj dobiva na veljavi. Me veseli, da je vsako leto večja udeležba. Začelo se, mislim, da pred 3 leti in začetka je bilo 30, zdaj že krok 100 in to lepo gre naprej tradicija, ker je pač tu Vošnik se ne več zadrževal v svojih starejših, poznejših letih in je ljubil ta južni del Pohorja, tako ga mi si ljubimo, ne, zato se nam zdi, da je lepo, da oživljamo to in da malo kulturo združimo z prijetnim, da malo se družimo sosedi in z Bistričani in z okolišani in upamo, da se bo drugo leto še nam jih kaj pridružilo. In zanimivo je, da vsako leto pravzaprav odkrijemo nekaj novega, vedno je kakšno novo presenečenje, odkritje. Ja, trudimo se, da bi vedno kaj novega iznašli, ker dan danes je tako, če nimaš nič novega, te ljudje ne obiskujejo preveč radi. Slovenija pa ima edino veliko potencijalno možnost turizmu, zato upamo, da bo se tudi kaj iz tega izcimilo, da bo tudi občina nam prisluhnila, da nam bo država prisluhnila, ker kot vete nas je letošnjo leto prizadela toča, 50% pridelka je šlo, nekaj vzela pozeba, tako da delo vinogradov je trdo in nadejamo se, da se bodo tudi nam malo leta razjasnila oziroma bodočnost, ker delo vinogradov je težko in vino bi moralo biti bolj cenjeno. Pohodniki so po dobrih 6 urah zadovoljni zapuščali visolske griče. Med njimi tudi Andrej Grilanc iz Celja. Tega pohoda sem se pač odložil tako, da včeraj zvečer sem gledal pač to oddajo na lepše in sem videl v napovedniku, da je tu en tak pohod in potem sva se ženo kar odločila, da bova šla pogledat, kako je. Na internetu zvečer pogledal, kje se to nahaja, pa kje se je zbirališče in danes smo tu, ne, in je prelepo. Torej, ste zelo zadovoljni s tem, kar ste videli in doživeli? Ja, zelo, zelo. Prav presenečen nad obiskom, nad temi postojankami, kateri so potem te kulturne zgodovinske znamenitosti, ki se na tem kratkem predelu, ki smo ga dozrle prehodili, da jih je toliko žak in raznih drugih zadev, pa tudi teh domačinov, ki so se potrudili glede kulinarike, potem dobrega vina in sprijema in vse. Ne? Mislim, da je na izrednem nivoju ta del pohoda. Ne? In mislim, da bo še tudi še naprej. Ja. Kaj ti potrebno povedati, da se vi tudi sicer udeležujete podobnih pohodov? Ja, tudi to. Ja, udeležujemo se, bi lahko rekel, v Celju, ker imamo v knjižnici Celje oddelek, ta tri oddelek za tretje življenjsko obdobje, ne, in tem, tam so potem več te skupine in je tudi med njimi pohodniška skupina, katera hodi vsak četrtek na četrtkove pohode, ki trajajo od 3 do 4 ure na najrazlične destinacije po Sloveniji. Zdaj tu med Slovensko Bistrico in Oplotnico ali Slovenskim Konjicam, nam pa še ostaja nekaj neznanga. In zato danes sem zaradi tega tukaj z ženo, ne, da potem predlagam te skupini, da to obiščemo. Na pohodu je sodeloval tudi slovenjebistriški župan. Vzdušje je prijetno, k temu na eni strani streže tudi vreme, ne, po drugi strani pa seveda gostoljubnost ljudi, ki po teh krajih ob tej pohodniški poti živijo, z so svojo ponudbo in v tem smislu seveda jaz tudi pozdravljam ta pohod, ker ne nazadnje seveda pomeni to, o čemer se veliko pogovarjamo, ne, pomeni promocijo naših krajev in pomeni lahko tudi prispevek k turizmu, vse to je namen tega,
in v povezavi s tem tudi k, na nek način trženju in bujanju domače ponudbe tistega, kar bi pravzaprav moralo biti več pri nas. Ob tem je pa še stvar na nek način začinjena z so kulturno ponudbo, ki gre ob tem in s tradicijo, ki pravzaprav izhaja od samega vošnjaka, povezavi z vinogradništvom, povezavi z slovenstvom in, in gori to v tem, ne, da je tu pri nas pravzaprav res kaj pokazati. Menite, da je dr. Josip Vošnjak še vedno premalo znan v Sloveniji? No, jaz mislim, da je celo premalo znan v Slovenski Bistrici. Zdaj, ta pohod z njegovim imenom je tudi nek način obujanja tega, je pa sicer težava ravno v tem, ne, da se mi mogoče premalo zavedamo ali pa premalo gojimo to našo slovensko, v tem primeru tudi, če hočete, slovenjebistriško kulturo, povezavi s tem pa sveda tudi vezano na, sveda nek, na narodno zavest in vse, kar je povezano z slovenstvom. In z slovenstvom so sveda povezani naši ljudje, ki so v te naših krajih živeli z njihovim načinom življenja in tisto, kar je sveda to življenje tudi spremljalo. Ne smemo pozabiti sveda tudi na ta družabni del. Vso pot je pohodnike spremljal neutrudni harmonikar Martin Lunežnik. Dogajanje so popestrili tudi člani folklorne skupine Kuda Alojza Avžnerja z Gornje Ložnice in pevci okteta Lipa Kebel. Kaj človek bi brez nosa bil, zato vsak ljubi ga. Naj vrš život ljudem bi skril, ha, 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 ha. A nos odkrit ima, nos, nos odkrit ima, ha, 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 ha. Nos luto čisti, nos luto čisti, pa vsud nam pazi, gorje, gorje će on zadil bi kam, ha, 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 gorje će on zadil bi kam. Ker nos razbito kol nosi, vidno ni ne tu ne tam. Ker nos razbito kol nosi, vidno ni ne tu ne tam. Ker nos razbito kol nosi, vidno ni ne tu ne tam. Ker nos razbito kol nosi, prijetno ni ne tu, ne tam. Aha. Da noso vrsta razna je, to vidite nocoj, se nosom našim smejete, ha, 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 ha. Poglejte pa še svoj nos, nos, ha, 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 ha. Poglejte nose, dolgi, kratki, široki, rdeči, plavi, zavivi, kot odrasli, tak otroci, svojega mora vsak nositi, mora nositi ga rimski, grški, slovanski, ali judovski sloviti, majhen ali velikanski, vsak najvarjenost zgubiti. V prvem krogu predsedniških volitev, ki jih je zaznamovala nizka volilna udeležba, sta največ glasov prejela aktualni predsednik republike Borut Pahor in kamniški župan Marjan Šarec. Drugi krog volitev bo 12. novembra. Boruta Pahorja je na nedeljskem glasovanju, na katerem je bila volilna udeležba le 43,57%, podprlo 47,07% volivcev, kamniškega župana Marjana Šarca pa 24,96%, kažejo delni neuradni izidi. V volilnem okraju Slovenska Bistrica se je volitev udeležilo 41,94% volilnih upravičencev. Za Pahorja je glasovalo 49,37% volivcev, za Šarca pa 21%.
Slovenjebistriški policisti so pretekli in ta teden zabeležili naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete je bilo obravnavanih 18 kaznivih dejanj, od tega 8 tatvin, 4 zatajitve in 2 drugi kaznivi dejanji. Laporje. Neznani storilec je namerno poškodoval okno v novogradnji. Škoda je za 300 evrov. Bukovec. Nekdo je vlomil delavnico, vendar ni ničesar odnesel, je pa povzročil za 200 evrov škode. Pragersko. Neznani storilec je vlomil v gostinski lokal in odnesel nekaj izdelkov. Škoda je za 500 evrov. Iz drugega gostinskega lokala pa je neznanec odnesel blago v vrednosti 1500 evrov. Slovenska Bistrica. Na parkirnem prostoru enega od trgovskih centrov je nekdo poškodoval zunanjost vozila. Lastnik je oškodovan za 500 evrov. K starejšemu občanu je prišla neznana ženska, ki je prodajala različne vrste blaga. Občan je žensko spustil v stanovanje, leta pa je izkoristila občanovo nepozornost ter ukradla denar in nekaj kosov nakita. Lastnika je oškodovala za 700 evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 15 nesreč, podali 3 obdolžilne predloge, izdali 48 plačilnih nalogov, odvzeli 6 vozniških dovoljenj in odvzeli 1 vozilo. Zaradi kršitve javnega reda in miru so posredovali 12 krat, obravnavali pa so še 2 delovne nesreči in 2 druga dogodka. Spoštovani, oddaja se je iztekla. Konec meseca pa obeležujemo dan reformacije, ki je državni praznik. Reformacija je bilo versko, kulturno in politično gibanje v 16. stoletju, ki je Slovencem prineslo prve knjige v slovenskem jeziku, svetopismo in slovnico. 1. novembra pa se spomnimo vseh tistih, ki so nas zapustili. Pa naj ne bo to samo ob dnevu spomina na mrtve, ampak naj spomin nanje nikoli ne zbledi. Pa še tole, namesto redne tedenske informativne oddaje Bistriški TV Tednik, prihodnji teden boste lahko prisluhnili odlomkom znanih melodij v okviru starobistriških dnevov kulture, ki sta jih izvajala Petra in Sergej Ruprecht, šola Petja Orfejus, pridružil pa se jima je saksofonist Oto Vrhovnik. Pa srečno, ob izteku krompirjevih počitnic pa se ponovno vidimo.